Starši, tudi letos vabimo vaše malčke na telovadbo v Malčkov šport. Gimnastika, atletika, igre z žogo, tek, različni lopari in še in še. Mladi telovadci bodo športali in uživali izdelke Jipi iz Doline Rauh. Telovadba bo na Koroškem potekala v Radljah ob Dravi, na Muti, v Dravogradu, v Ravnah na Koroškem, Mežici in Slovengradcu. Na Primorskem pa v Sečovljah, Luciji, Piranu in Kopru. Vašega malčka lahko na telovadbo prijavite na spletni strani malčkovsport.si. Partneri projekta so Malčko Šport, BKTV in Rauh.